Prazen list papirja, flomastri in barvice, nekaj časa ter veliko domišljije. Preden so Izidor, Marija, Vit in Lovro začeli ustvarjati, so s pomočjo Polone iz Slovenskega šolskega muzeja temeljito premislili, katera zgodba bo v obliki stripa dobro videti. Smešne ali pa kakšne take pustolovske, ki se pol tako s kakšnimi smešnimi dogodki ali pa skeči popestrijo. Poleg dobro izbrane šale je pri stripu treba upoštevati še nekaj zakonitosti. Strip sestavlja več zaporednih slik ali kadrov. Osebe morajo biti vseh enako oblečene in urejene, da bralec ve, da gre za isto osebo. Pomembno je še, da vanj vključimo pogled od daleč ali total in pogled od blizu. Pri vsem tem ustvarjalci stripov navadno uporabljajo konturno risbo. Vse, kar je narisano v stripu, je obrobljeno s črno barvo. Ob upoštevanju vseh pravil stripi na koncu oživijo. Jaz sem si izbrala zgodbo o indijancih in o kavboju. Indijanci čakajo v zasedi ter od njega zahtevajo sladko zlato, na koncu se peskarijo, da je sladko zlato samo cenen žvečilne gumi. V izdelavi stripov se lahko preizkusite tudi sami. Ja, zelo so fajn, super so. V Slovenskem šolskem muzeju pa boste lahko že jutri klesali črke in izdelovali oglase.